25.11 по християнському календарі 2011. Тож директ. Тократна тема метапозиція Словенії. Локація Італійська Гориця, тобто Гориця. Мейний приход на концу Ерявчеве цисте, глядано з словенської сторони. Тобто на концу Via del San Gabriele. Споштовано обчество, метапозиція помені позиція опазування от зунай. Метапозиція є зело корисно уродє при дефініранню озірома аналізіранню самоподобе і потім, сведа, на подлагі тих аналізних результатів за споставител і існування алгоритму за саніранні самоподобе. І тако, кот легко іма самоподобу сколен суб'єкт, тобто ali moška ali ženska, lahko ima samo podobo tudi celoten narod. In pogosto, če se izrazim takole iz prakse vsakdanjega življenja, so ljudje, ki imajo motnje v samopodobi, pogosto prezirani, šikanirani, poniževani in tako se dogaja tudi z narodom. Zato sem se postavil na italijansko stran, ne da bi zdaj karkoli v tem trenutku in v tem direktu razpravljal o šikaniranju se strani Italijanov, ampak bom analiziral osnovne zablode slovenske samopodobe in navedel nekaj konkretnih korakov, kako to samopodobo sanirati, kajti ni treba verjeti v apokalipso, v konec sveta, ampak je treba verjeti v regeneracijo in tudi delati v tej smeri. Torej, ker še zmeraj stojim na italijanski strani, meja je tukaj, pomeni, da stojim na metapoziciji Slovenije. Slovenija v tem primeru simbolizira tale znak. Za Slovence pogovorno velja, da so zavistni. Za slovenstvo, to sodobno, torej slovenstvo kot moški in ženske. Zavist, fovšija. To je lahko težek problem, lahko je pa to problem, ki ga sploh ni tako težko odpraviti, kajti z ustreznim pogledom vase človek spozna, da je zavist čustvo, ki je destruktivne narave in ki mu zgolj škoduje. Ko srečaš človeka ali celo skupino, ki ima nekaj, kar je boljše od tvojega, se z zdrave pozicije vprašaš, kako je do tega prišel. Z ustrezno zdrave pozicije, torej neobremenjene, se pozanimaš tudi pri subjektu ali skupini, ki ima nekaj boljšega, kako je do tega prišel ali prišla, in potem snuješ algoritme, da tudi sam napreduješ, nauke, ki so jih tudi dosegli drugi, oziroma ki so doseženi tudi zunaj, jih komponiraš v svoj miselni svet in delaš na tem, da napreduješ. Tako da zavist, ko skupina ali subjekt dojame, da je škodljiva, jo odpravi tako, da gleda okrog sebe in se zaveda, da mora z dobrimi deli skrbeti za kohezivno družbo, ker družba ni sestavljena zgolj iz enega človeka ali ene države, ampak je to kohezivna celota, ki mora med seboj smiselno komunicirati. Potem druga lastnost, ki jo tako z neke metapozicije opazujejo, bi naj bila zaostalost. To ni zmeraj tako, oziroma zelo lahko je reči z neke metapozicije oziroma zunanjega opazovanja, ki ni konstruktivno naravnano, da je nekaj zaostalo. Treba je upoštevati pri teh opazovanjih, da je v času druge svetovne vojne in tudi prve svetovne vojne ta uničevalni duh uničeval intelektualce in dosti naprednih Slovencev, dosti naprednega slovenstva je bilo pobitega. Tako da se daje neko obtoževanje, da gre tu za nek manj vred narod, ni na mestu, ker je to seveda v neskladu z osnovanjem družbe blaginje. Tako da človek si pri sebi razume, mogoče neko tehnično zaostalost. Isto tako pa se v vsakem trenutku mora zavedati, da ima tudi elemente, ki ga dvigujejo nad tistega v določenih ozirih, ki ga kritizira in zgolj nek povišen nivo kapitala ne pomeni, da je nekdo naprednejši. Kajti hitro se lahko stvari preobrnejo, se zasučejo in kot je bilo vidno v primeru Fukushime, napredna nacija kot je Japonska ne zna agirati v primeru jedrske katastrofe. Tako da te opaske
je tudi treba gledati za ustrezne distance in to pa ne pomeni, da narod naj ne dela v smislu napredka, ampak treba je nekoga spodbujati, da postane boljši, ne ga potlačevati, zato ker ni dober. Tretja stvar, ki jo v tem direktu izpostavim za zaključek pa je, prezir do samih sebe. Slovenec se nekako sam po sebi čuti ogroženega in to tudi v situacijah, ko temu ni tako. In ta bolana oblika nacionalizma, ki temelji na tako imenovani samostojni Sloveniji, lahko v določenih ozirih postane breme in kontraproduktivna. Zato je treba znati, ločiti, kaj pomeni samostojen in suveren in se zavedati, da človek z ustreznim vedenjem zbuja spoštovanje tako v Nemčiji, Angliji, Avstriji, kjerkoli, čim pa človek, posameznik ali skupina dvomi vase, pa je tudi posamezniku ali skupini sumljiv in če bi del pogovorno, postane tako imenovana focn faca. Če nekdo kliče hudiča, kliče slabo, si slabo prikliče. Zato je treba dati glavo po konci in se zavedati, da se zdravo kohezijo lahko tudi vse zablode, ki obstajajo, postanejo koristi, iz zablod nastanejo nauki in naslednje generacije profitirajo od tega, kar je bremenilo prejšnje generacije, pod pogojem, da se zdajšnje generacije, ki imajo besedo, zavedajo tega in sprožijo te procese. In ne sme priti do situacije, kjer se človek, ki pripada nekemu narodu, neki skupini, začne z gnusom na to ozirati in z gnusom to komentirati, čez da je vse slabo, ampak zdrav duh v zdravem telesu mu da jasno vedeti, da je v situacijah, kjer je potreben nauk, kjer je potreben dvig nivoja, treba biti dober vzgled, če imaš možnost, če imaš mentalno, finančno možnost, ne pa biti nekaj, čemor ljudje obračajo hrbet, pred čimer se raje skrijejo v kakšen hodnik in katerega za vrtom ogovarjajo, da je na nepošten način prišel do tega. Torej, te tri osnovne zablode, verjetno jih je še več, ampak gre za en model, kako reševati, je možno odpraviti, je pa res, da narod potrebuje kolektivno katarzo, da se na neki točki tudi ne sme več smiliti samemu sebi, ampak da se zaveda, da je Slovenija kot članica Evropske unije obvezana izpolnjevati neke norme in vrednote, si ne sme dopovedati, da nima pravice teh norm tudi oplemenititi z lastnimi izkušnjami, prav tako pa naj ve, da nekdanje bratske narode iz Jugoslavije lahko z dobrim zgledom motivira k smiselnemu razvoju, k odpravljanju posledic barbarske vojne in k temu, da bomo nekoč, čez nekaj let, koliko to pač bo, tudi na Balkanu živeli družbo sožitja, družbo blaginje in da bomo lahko neobremenjeno uživali lepote narave, katerih in kakršnih in ki jih je pa na Balkanu zelo dosti. Sedaj prestopim mejo in se pričnem zavedati svojih dolžnosti v državi in vem, da želim, hočem in tudi bom dober vzgled in da bom v situacijah, kjer je moja akcija in reakcija potrebna, da se ohrani ali ustvari dobro, tudi reagira ustrezno. Nismo za hlapce rojeni in tudi ne bomo v hlapce vzgajani.